Ali ste vedeli, da se v Sloveniji zavrže kar 68 kg hrane na osebo? Dajmo v novem letu spremeniti te številke in se naučimo, kako lahko tudi iz ostankov pripravimo nove okusne jedi. Jaz sem iz ostankov božične večerje pripravila tega slastnega lososa v kremni česnovi omaki z grahom in mlado špinačo. Vse, kar mi je bilo v resnici potrebno storiti, je bilo to, da dodelam omako. Pripravila sem jo tako, da sem popražila čebulo, česen, dodala nasekljane suhe paradižnike, omako iz indijskih oreščkov, grah, špinačo, nariban sir. Na koncu sem v omaki segrela še lososa, ki mi je ostal od večerje, servirala z rižem, ki mi je prav tako ostal od večerje. Tako in z malo truda je bila nova božanska jed iz ostankov pripravljena.